Lepo pozdravljeni in dobrodošli na delavnici z naslovom Kako razumeti motnjo pozornosti s hiperaktivnostjo in se na njo ustrezno odzvati. Mnenje, po katerem naj bi motnja pozornosti s hiperaktivnosti, torej ADHD motnja, izzvenela v času odraščanja otroka in njegovega vstopa v adolescenco, ne drži. Raziskave namreč kažejo, da gre za trdovratno razvojno motnjo, ki pogosto vztraja tudi v času zgodnje adolescence oziroma v odrasli dobi. Študenti ADHD motnjo pogosto ozavestijo in se z njo lahko naučijo živeti. Zelo pomembno pa je, da imajo pri premagovanju te težave podporo staršev, profesorjev in širše skupnosti. Današnjo delavnico pripravljamo s ciljem prepoznati ADHD motnjo, destigmatizirati osebe z omenjeno motnjo ter oblikovati ustrezno okolje, znotraj katerega lahko torej osebe delujejo. Izvajalec delavnice, gospod Radovan Raditič, ki je zaključil številna mednarodna izobraževanja kot družinski terapeut in mediator z dolgoletnimi izkušnjami dela s posamezniki, pari in družinami, je ustanovitelj in tudi programski vodja Zavoda Aleksandra, kjer ima tudi svojo dejavnost na področju motnje pozornosti s hiperaktivnostjo in drugih motenj, tudi iz področja nasilja. Ob tem pa izvaja tudi različne delavnice, kot je današnja. Naj še omenim, da predavatelj ne bo imel PPT gradiva, no vaše vprašanje pa lahko seveda postavljate med samim dogodkom in tudi pred koncem. Gospod Raditič, dober dan in dobrodošli. Lepo pozdravljeni. Beseda je vaša, kar izvolite. Hvala. Torej, kadar govorimo o motnji ADHD, takrat nekako se srečimo z dvema osnovnima vprašanjima. In sicer eno je, ali motnja res obstaja, ali je to neka, rečimo, nekaj narejenega samo zato, da bi upravičili obstoj nekega drugega vedenja. In druga je seveda, da ta motnja dejansko obstaja. ADHD je ameriška iznajdba. Otroke, ki imajo te značilnosti, ki jim danes rečemo otroci z ADHD motnjo, so prepoznali že v začetku 20. stoletja, potem pa nekaj časa ni bilo zgodbe o tem, kasneje se je seveda ponovno aktivirala in skozi ameriško literaturo, predvsem njihove manjuhojte, se je v različnih obdobjih različno tudi imenovala. Zdaj v zadnjih dveh, DSM-4, DSM-4R, DSM-5, ki je zdaj aktualen, je končno tudi njen naziv ADHD. Ne, prej pa je bilo z različnimi drugimi imeni. Neka paralela, ki se vleče, in sicer svetovna organizacija, ki je to motnjo objavlja v ICD-ju, ne govori o ADHD-ju, govori o otroku, ki ima hiperkinetično motnjo z motnjo pozornosti. V čem je razlika? Razlika je predvsem v načinu definiranja. In sicer ICD ima, tako kot tudi DSM, dve niti, po katerih definira motnjo, impulzivnost in hiperaktivnost in pozornost. Na vsaki od teh mora biti od devetih not naštetih elementov, šestih mora biti izpolnjenih, da bi se ta motnja diagnosticirala kot motnja. Če jih ni šest, se govori o simptomu. Zdaj, v ameriški literaturi, torej DSM, zadostuje, da je šest težav, bodi si na področju impulzivnosti, hiperaktivnosti ali na področju pozornosti. Za ICD, torej kada je o hiperkinetični motnji, pa je potrebno, da je na enem in na drugem prisotno šest ali več težav. Iz tega razloga, ko boste brali o razširjenosti te motnje, boste tudi prepoznali, da je v povezavi z ICD te motnje nekje od 3 do 6%, kadar pa govorimo o DSM, zna ta procent naraščati tudi do 12%. Ampak pravim, to je iz naslova definicije, kaj se noter ušteva. Sama motnja v
evropskem okruženju se je precej časa ohranila na način, da je bila determinirana z zunanjim okoljem. Torej, izhajalo se je iz dejstva, da je motnja ADHD prisotna tam, kjer so okoliščine, zunanje okoliščine, v katerih otrok odrašča, predvsem revščina ali pa neki kazalci okolja, ki niso najbolj adekvatni za otroka, prisotni in takrat ne bi se razvijala. Ameriška že od samega začetka ustraja pri tem, da je motnja nevrobiološka, torej da je zasnovana že v genetskem potencijalu in je zato tudi trdovratna in jo iz tega naslova teže odpraviti, oziroma se z njo moramo ukvarjati. Neki drugi element, ki k temu prispeva, pa je ta, da je za ameriško družbo značilno, da je ADHD pravzaprav edina motnja, pri kateri se uporabljajo zdravila. To pa nekako nasprotnike ameriškega pristopa k tej motnji navaja k dejstvu, da je zahvaljujoči motnji ADHD farmacija v Združenih državah narasla na drugo mesto po profitu, ki ga ustvarja, tako je za orožje. Velik prispevek k temu ima tudi seveda opravek z ADHD, pri katerem ameriška družba v medicinskem sistemu uporablja 5 zdravil, torej Ritalin, Concerta, Strattera, Adderall in Decapacote, to so neki obliži, ki se dajo na roko, za razliko od njih v Evropi imamo zaenkrat samo 3, ki so dovoljeni, Ritalin, Concerta in Strattera. Iz tega naslova, tudi ko govorimo o ameriški družbi, nasprotniki torej vsega tega povezanega z ADHD-ja, omenjajo dejstvo, da je v farmacevtskem smislu gotovo vsak zdravnik, psihijater, otroški pedagog, pediater, ki se ukvarja za to motnjo, tisti, ki ima interes, da predpiše to motnjo, ker ga potem farmacija za to tudi ustrezno nagradi, brodi si skozi izobraževanje, kakorkoli drugače. Celo v novejšem obdobju imate primere, ko velike farmacevtske hiše gradijo, tam imajo svoje strokovnjake, ki napišejo celo mnenje o nekem zdravilu, ki se potem pojavi ali ki bi se naj uporabljalo. In vse, kar mora neki znan psihijater, ki ni njihov, napisati je, da da samo svoj, spodaj tega, kar je napisano, da da svoj podpis in že s tem je zagotovljena njegova nemajhna finančna podpora. Tako da tu so ti neki nasprotniki, vendar dejstvo je, da je ADHD motnja prisotna, dejstvo je, da to ni samo primer Združenih držav, da to nekako jo najdemo v vseh delih Evrope, v vseh delih sveta in te statistični podatki, po katerih se ona meri in primerja, se nekako bližajo drugi drugemu. Ne, pa ne gre za Kitajsko, ne gre za Nizozemsko, ne gre za Švedsko ali gre za Slovenijo, pravzaprav ti podatki se zdaj nekako usklajujejo in če dalje postajajo bolj evidentni. Zdaj, tisto, kar je nekako še en korak v razumevanju vsega tega, kar se dogaja s to motnjo, je, da je nova verzija DSM-5, torej ta statistični priročnik, ki definira to motnjo, razširil dojemanje motnje na način. Prej je veljalo, da motnja bo prisotna ali je prisotna tudi pri odraslih, takrat, kada se je pojavila do 7. leta starosti otroka. Po novi definiciji je motnja prisotna, če se je pojavila do 12. leta starosti. Samim tem seveda se število tistih, ki imajo motnjo, močno razširi. Tudi same percepcija tega, kaj naj bi motnja bila, je v novejšem interpretaciji bolj ohlapno zastavljena, kar spet povečuje število tistih, ki bi naj to motnjo imeli. Tendenca ameriške družbe in tudi evropske je v tem, da se čedalje bolj ugotavlja prisotnost te motnje. Ne le pri otrocih, adolescentih, temveč tudi v svet odraslih in se seveda ugotavlja, kako ta motnja vpliva na svet. Na delo, družinske razmere, vzgojo otrok in tako naprej, tudi pri odraslih osebah. Koliko je medicinski pristop, ki se uporablja pri odpravljanju ADHD-ja, prisoten, če rečemo v ameriški družbi, najreče podatek, da je v času Baracka Obame v predpisanih zdravilih, ki jih zdravnik predpiše, zmanjkalo 25% ritalina, ga ni bilo na recept
kar pomeni, da so ga, da je Barack Obama s svojim dekretom farmaciji ukazal, da poveča proizvodnjo Ritalina za 25%, s tem, da bi ga dobili tisti, ki imajo recept. Tisti, ki ga pa koristijo, pa nimajo recepta, je neprimerno več. Največja populacija otrok, mladostnikov, ki koristi Ritalin, Concerto ali neko drugo teh stimulativ, je ravno v skupini študentov. Oni ga koristijo bodi si legalno ali tudi ilegalno. Tudi pri nas v Sloveniji, iz mojega pogovora z nekaterimi zdravniki, je evidentno, da Ritalin ne uporabljajo samo tisti, ki imajo motnje, pač pa ga uporabljajo tudi tisti, ki te motnje nimajo, vendar jim on na nek način olajša koncentracijo, ozna pozornost pri učenju in doseganju nekih višjih rezultatov, kot bi jih sicer. Na trgu naj bi bila njegova vrednost, torej na našem področju, nekje 100 evrov za ta vzorec. Evo, ravno danes, eno uro pred vami, je pri meni me poklicala mama, ki ima sicer fanta v četrtem letniku, in je rekla, spet ni šel v šolo. In ne ve, kaj narediti. Kako in kaj se dogaja z otrokom v dejstvu, da ima motnjo? Prva stvar je, starši in tudi učitelji veliko krat, kasneje profesori seveda, veliko krat imajo občutek, da gre pravzaprav za manipulacijo, ali da gre za razvajanje, ali da gre za neki namen otroka, s katerim on dosega svoje interese na njegov način. Vedenje ADHD otrok se namreč manifestira tako, da ga mi interpretiramo kot razvajenost, interpretiramo ga kot nagajanje, interpretiramo ga kot neodgovornost in tako naprej. Kdaj lahko, kdaj se začne s definiranjem? Nekaj pri četrtem letu starosti smo že na tem, da se lahko opravi testiranje in na nek način ugotovi, da bi pri otroku lahko ali pa celo je prisotna motnja. Značilno je, zdaj za otroke, to, kar razlikuje otroka od študenta, to, da je pri otroku zelo pogosto prisotna gibalni, da je zelo prisotna gibalni nemir. Naj bo ta gibalni nemir v rokah, nogah, naj bo v celem telesu, ali tudi verbalni gibalni nemir. Ta se umiri nekje pri starosti otroka 12 do 13 let starosti, torej nekje v osnovni šoli. In sicer velja pravilo, prej ko je nemir začel, kasneje se umirja. Se pravi, če je zgodaj v vrtcu prepoznan, nekoliko kasneje zavleče, če je kasneje prepoznan, nekoliko prej se ustavi. Je pa tako, da tega nemira ne morete spregledati tudi pri študentih in tudi pri odrasli osebi, zato, ko se kasneje, kljub temu, da se on ustavi, se spremeni v notranji nemir. Notranji nemir pri odrasli osebi ali pri študentu se kaže v tem, da v situacijah, ki so mu dolgočasne, v situacijah, ki so mu zahtevne, on bo recimo z nogo tapka po tleh ali bo z roko tapka po stolu ali bo imel neke rahle tresljaje, roke, noge, kogunca bo nogo. Torej, neki manjši znaki gibanja bodo, ki pa izražajo njegov notranji nemir. Tega ne morate spregledati ne pri partnerju, ne pri sinu, ne pri hčerki. To je pač neka konstanta, ki se vleče potem celo do odraslosti. Torej, komponenta impulzivnega vedenja se nekje v času odraščanja prej ustavi. Komponenta povezana s pozornostjo je pa veliko bolj zapletena. In ta komponenta je pravzaprav tista, ki hromi študente, ki hromi njihovo delo in tudi njihov občutek obstoja. Komponenta pozornosti tudi postane velika težava v odnosu teh mladostnikov do svojih staršev, včasih tudi do učiteljev. Mogoče ena zanimivost, ki izhaja iz mojih osebnih ugotovitev je, da je veliko število študentov, tistih, ki izhajajo iz izredno izobraženih družin, ne redko tudi družin profesorjev, učiteljev in tako naprej. Zanimivo je namreč to, da motnja ADHD nima povezave z kognitivnim potencialom, ki ga otroci in kasneje mladostniki imajo. Večji in višji, ko je kognitivni potencial, kasneje se lahko ta motnja ugotovi. Torej, lahko otrok osnovno šolo preleti, ne da bi kdorkoli karkoli opazil,
Srednja šola se lahko začne zatikati, velikokrat tudi močno, včasih pa tudi srednjo šolo otrok bolj ali manj elegantno preleti in potem na fakulteti seveda se zgodba popolnoma zaplete oziroma postane nerešljiva. Vsaka težava pozornosti ni ADHD in ne sodi v področje ADHD. Pozornost in težave povezane s pozornostjo so lahko prisotne tudi takrat, kadar je v družini nasilje, tudi takrat, kadar je otrok izpostavljen nekemu hudemu stresu, tudi takrat, ko so kakšne bolezni pri otroku prisotne, da se pojavljajo tudi duševne motnje, ob depresijah in tako naprej. Torej pozornost je lahko večplastna in ni nujno vezana samo na ADHD. Vendar, takrat, kadar je na ADHD povezana, takrat jo treba tudi ustrezno obravnavati in je tudi otrokom potem mladostnikom in kasnije študentom. Kako se manifestira težava s pozornostjo? Prva, že v otroštvu, lastnost je, da otroka boste tudi svojega, pa tudi otroka, ki ga poučujete in kasneje študenta, razglasili za lenega. Imate občutek, da je len. Drugi, neka dimenzija, ki se je prilepila na tega otroka, je, da je manipulira. Tretja, da je neodgovoren. Četrta, da pozablja, torej da mu ni mar. Peta, da v socialnem okolju poskrbi sam zase in tako naprej. Šesta, da je zasanjan in da gre v svoj krog in da se izključi iz dogajanja in tako naprej. To so vse pravzaprav elementi težave z pozornostjo. Kako se ona manifestira pri študentih? Pri študentih se bo tako najbolj pogosto pokazala, da pozabljajo. Lahko pozabi priti na izpit. Lahko pozabi izpolniti neke te svoje obveznosti, ki jih ima. Lahko se mu zdi, da je to neko drugo obdobje, ko bi moglo biti. Lahko celo pride na napačno učilnico, prepričan, da je to prava in tam sedi, mu ni jasno, kaj dogaja. Najbolj pogosto seveda varijante pa je, ko se otrok enostavno, ko se študent enostavno izključi. To se pravi, on gre v neki svoj svet, in fizično je prisotna, lahko vas gleda, vendar je z mislimi nekje popolnoma druge. Ob zaključku on ne sodeluje na način, kot bi to vi pričakovali, pravzaprav ta njegov notranji svet mu je zadosti in seveda on se tega tudi zaveda. Zaveda se te drugačnosti, zaveda se te težave, s katero se srečuje in temu primerno gradi svoj odnos do okolja, do predmeta, do učitelja in seveda tudi do svojih staršev. Tista paradigma, ki jo že v osnovni šoli učitelji pogosto uporabljajo za otroka, je učite otroka samostojnosti. To so neka navodila, ki jih dajemo staršem. Otrok mora biti samostojen. Neka huda resnica, ki vam jo bom povedal glede otrok in mladostnikov, kasneje študentov z ADHD motnjo je, da oni seveda bodo samostojni, kar se tiče dela, kar se tiče odnosa do službe, enkrat, ko bodo to službo dobili, v času študija pa tega ne bo. Ti otroci so in mladostniki, kasneje študenti, so podobni avtomobilu 19. stoletja. Kaj je za njega značilno? Ne glede na model, ne glede na videz, ta avtomobil nima lastnega akumulatorja. To pomeni, da morate zaganjati skrblo. Nekdo mora biti ob njem, da štarta. Namreč, kadar govorimo o težavi z pozornostjo, imamo neke štiri oblike pozornosti, ki se pojavljajo in pri teh študentih, mladostnikih, je lahko aktuelna katerakoli od njih ali celo več njih povezanih skupaj. Ena teh težav je sustain, ustrajati. To je pravzaprav zelo zahtevna, ustrajati pri nečem, kar te ne zanima. Ti otroci, kasneje študenti, oni začnejo, vedo, da morajo, vendar se hitro ustavi, zgubi
interes, zgubi motivacijo in je že na drugi točki. Gre nekaj pomivati, če je punca kakšna, gre pomivati posode, če je fant, gre nekaj tam pogledati, je na računalniku, je na mobitelu, je nekaj druge. Torej, sustain, ustrajati pri nečem, še posebej, če te ne zanima, je izredno zahtevno. To velja za vse ljudi, to velja za vse študente, vendar je pri otrocih za ADHD motnjo to izredno velik napor. Druga motnja, druga oblika pozornosti, težava, s katero se srečuje, je odkrenljiva pozornost. Ta je tudi kasneje v življenju odraslih tako zahtevna, da velikokrat partnerski odnosi blazno trpijo. In evo, jaz imam zdaj prejšnji teden, sem imel dva odrasla, ki jih je žena poslala k meni, s preprosto nalogo, naj nekaj naredim z njimi, ker takšni kot so, niso za nobeno rabo. Kaj to pomeni? Odkrenljiva pozornost pomeni, da vam vsaka figa v okolju, v katerem ste, zmoti pozornost. Torej vsi signali, vsi senzori delajo in lovijo signale, ki so za druge tudi minornega značaja. Se pravi, naj bo to zvok, naj bo to slika, naj bo to dogodek, naj bo to oseba. Te osebe, praktično vsaka sprememba v okolju, nekega tega čutnega momenta, pri njemu povzroča premik pozornosti na to dejanje. In to je strašno, še posebej zato, ker se veliko krat zgodi, da on potem pozornost ne more vrniti nazaj na tole prvotno zadevo, na katero je bil usmerjen pred dogodkom novega senzorja. Neka huda zadeva povezana s tem, recimo, tu včasih pridejo k meni študentje s težavo, in mi reče Rado, pride z avtom seveda, in mi reče Rado, kaj ne naredim, vozim se in se mi pogled zalima za neki dogodek in moja glava se vrti in ostaja prilimana pri tej tabli, ki sem videl, vozim pa naprej. In potem se v trenutku se strezni mi reče, mater, se bom udaril nekam. Torej enostavno njegova pozornost se nekam zalima, on pa nadaljuje z vožnjo. To je ena nevarnost, ki se zgodi. Druga nevarnost je, da ti otroci lahko ob tem dejstvu, da pozornost ne premikajo na kaj drugega, mladostniki, imajo težave v osebnem življenju. Zgodba iz prejšnjega meseca, ko fant prijavi tatvino motorja. Gre na policijo prijaviti tatvino motorja, dejansko pa je bil pri prijatelju, kam je šel z motorjem, k temu prijatelju je čez nekaj časa prišel drugi z avtomobilom, ki ga je kupil, in je druščino povabil na en krog, na eno vožnjo. In seveda, ko so ta krog naredili, ta, ki je vozil avto, je rekel, a te odložim doma? In on je rekel, ja, bi prosil, in ga je odložil doma. In je ta tri dni gledal, da kolesa, da tega motorja doma ni, mislih ni imel sploh, da bi to bilo kje druge, in ga je se prijavil policiji, da so mu ukradli motor. Koga je potem po 4-5 dneh poklical prijatelj, če misli prideti po svoj motor. Veze, nikim, da je motor ostal tam. Torej, odkrenljiva pozornost je izredno zahtevna. Ti študentje, ko se lotijo učenja, praktično njim misli begajo tako na vse različne konce, da on nima šanse, da jih umiri. Pa to ni tako, da on razmišlja, kako bo šel na žur, ali kako bo šel nekaj prijetnega. So tako strašne misli, da on enostavno letijo mu iz glave. In zadnjič mi je en študent prvega letnika rekel, Rado, jaz bi rabil dva nemška učarja, da mi te misli držijo skupaj. Ker pol ure mi letijo, jaz samo čakam, da jih bodo nehali. Ko nehajo, ko zaznam, da so nehali, čakam, da jih bodo spet začele. Torej, to je odkrenljiva pozornost, ki ima veliko, veliko težav. V obdobju šolanja, ko snov, učna snov začne naraščati. To je ponavadi 7., 8., 9. razred, ko učni uspeh začne padati. Potem pa se to prvi, drugi letnik kritično manifestira, včasih tudi nadaljuje in seveda fakulteta potem lahko postane zelo, zelo zahtevna ravno iz tega razloga, ker se ne morejo posvetiti. Tretja oblika in
tudi zelo pomembna v tem obdobju, je, da ti mladostniki in kasneje študenti in adolescenti ne ločijo pomembno od manj pomembnega. E, to je zdaj neka huda težava, ki se praktično začne že z 8., 9. razredom, ko prepoznajo, da jim pozornost bega, takrat svoj proces učenja naštimajo tako, da začnejo praktično učenje na pamet. In to je seveda, tako kot veste, misija nemogoče. Torej, ne zna ločiti pomembno od manj pomembnega, ne zna med stotimi vprašanji zbrati 50 tistih, ki so resnično pomembna, ampak on bo želel vseh 100 vprašanj natančno se naučiti. To je neki korak, ki ga pri študentu boste in kasneje pri odrasli osebi boste prepoznali, kar se iz tega razvije fenomen perfekcionizma. Ne le pri učenju, ampak tudi pri osebnem odnosu do življenja nasploh. Torej, če ni perfektno, nisem dovolj dober. To pa pomeni, da to zadevo treba potem nekako spremeniti. To je njegova percepcija vsega tega. Torej, perfekcionizem kot neki pandem temu, kar ne more narediti v smislu ločevanja pomembnega od manj pomembnega. Veliko krat se zgodi, da se ti študenti ukvarjajo z minorno zahtevnimi stvarmi, ob tem, ko jih čakajo zelo zahtevne naloge. In on nekako sebe prepričuje, najprej bom to, pa še to, pa še to, na koncu se bo zmanjka časa za tisto, kar bi dejansko moral delati, to je pa zahtevna. In četrta oblika pozornosti, s katero imajo težave, je tako imenovana supervizijska pozornost. To je pozornost, v kateri otrok na nek način pogleda, kaj je naredil in se pravilno odzove na težavo, ki jo noto zazna, napako ali karkoli. Ta supervizijska pozornost je pri teh otrocih seveda vse prej kot v redu in pogosto tudi prevedenje nečesa, kar so naredili, ne zaznajo napake oziroma ne zaznajo nobene težave. Torej je površna oziroma ni učinkovita. S tovrstnim mehanizmom, s katerim so opremljeni za izvajanje nalog, seveda so bolj kot ne v nekem položaju, ki jih postavlja v neadekvaten pozicijo z drugimi študenti. Ko se že kot otroci začnejo tega zavedati, težava je v tem, da pravzaprav ne znajo povedati staršem, kaj jih skrbi, ne znajo povedati, zakaj ne more. Njihov odgovor je ne da se mi, ali njihov odgovor je to je brez veze, ali kakorkoli povezano s tem, ne jim jasno, kaj se z njimi dogaja. Zdaj, starši sveta dokaj zgodaj in tudi kasneje v obdobju srednje šole, pa potem študija, otroku želijo ali mladostniku zagotoviti inštrukcije. Vendar te konstrukcije so delno učinkovite, veliko krat pa ne. Proces, ki se začne in ta je po mojih ugotovitvah najbolj kritičen, tudi za študente kasnije in za odrasle osebe, pri katerih boste prepoznali, o kateri govorim, je proces, v katerem se začne na nek način topiti njihova samopodoba. Zdaj, ko govorimo o samopodobi, jo treba seveda ločiti od samozavesti. Samozavest mladostnik in kasneje študent in odrasla oseba kaže skozi aktivnosti, skozi uspeh, skozi neki dosežek, ki ga ima. Večji kot dosežek, ima čutek, da je večja samozavest in tako naprej, vendar, ukolikor je nizka samopodoba, ta samozavest nima nekega velikega učinka in se zna zgoditi, da ob nizki samopodobi na kateremkoli pomembnem vprašanju, test, tekmovanje, športno tekmovanje in karkoli podobnega, ob najmanjši napaki, ob najmanjšem zapletu, on totalno eksplodira, on totalno pade, torej in se ne more pobrati. Neki primer mogoče iz športa za poslušalci, ki ste starejši, je McEnroe. Če ga imate v mislih, teniser McEnroe,
ki je večino svojega premoženja, ki ga je zaslužil skozi tenis, na nek način podaril tej teniški federaciji zaradi kazni, ki jih je plačeval sodišču, publiki, sodnikom publiki ali nasprotnikom in tako naprej, ker je seveda on nenehno bil v nekem konfliktnem stanju. Vsaka zadeva ga je reglastirala. Njegov nasprotnik je z drugačnim pristopom, je bil Björn Borg, ki pa tega ni kazano, bo je pokazal na noter. Pa na noter pobira. E zdaj, kaj se zgodi s tem, ko začne samopodoba padati in kako pravzaprav do tega pride? Zdaj, tisti, ki ste doma v matematiki, vam je neka enačba, ki jo vzema ulome, ki ga bom zastavil, je paradigma težave mladostnikov in otrok mladostnikov in kasneje študentov povezanih z samopodobo. Če vam jaz rečem, da zapišete 5 deljeno nič, in se to poskušate zračunati. Zdaj, tisti, ki ste doma pri matematiki, boste seveda takoj vedni, tisti, ki pa niste, boste ugibali, ali je to 5, ali je to 1, ali je to nič, ali pa sploh ne boste prepričani, karkoli bi lahko bilo. To je pravzaprav ulomek funkcioniranja otrok, mladostnikov in študentov z težavo pozornosti. 5. Ta gornja številka, lahko bilo 50, lahko je karkoli, sem si pač rekel 5, predstavlja nevarnost. Pri namesto te številke lahko napišete nevarnost. Za otroke in mladostnike z težavo pozornosti, nevarnost, največja nevarnost leži v procesu izobraževanja. To pa pomeni, tam, kjer so črke, tam, kjer so številke, tam, kjer je potrebno se učiti, tam je največja težava, ravno iz razloga, ki sem ga prej razložil, to je nevarnost. Nevarnost je subjektivno doživljanje nečesa, to ni objektivno po nekaterih, ampak načeloma je to subjektivna zgodba. Neke podgane se nekateri lahko bojite, drugi ne, tretji ste do nje ravnodušni, ampak tisti, ki se jih bojijo, za njih je to nevarnost. To je 5, gornja. Pod ulomkom imamo 0, ničlo, ničlo. E ta ničla je hudičeva. Torej, ta ničla predstavlja samopodobo. Ker so otroci pametni, ker so mladostniki pametni, inteligentni, ko se njihova v enačbi številka začne spodaj bližati, v ulomku spodaj začne bližati ničli, rezultat tega je vedno agresija. Vedno. Torej, z momentom, ko otrok zazna, da se mu samopodoba kupni, to izraža z agresijo. Agresija je v začetku, še posebej, če je pri njih zaznat impulzivno vedenje in težavo s pozornosti, torej če je kompleksno, ta agresija je pogosto usmerjena navzven. To pomeni, lahko brcne nekaj, lahko nekaj vrže, lahko udari z roko po mizi, lahko zelo putne vrata, lahko verbalno agresiven do staršev, do učiteljev, do profesorjev, lahko naredi karkoli. Ko pa mu to ni več dovoljeno, ko ga se nenehno opozarja, tega ne boš delal, to ne smeš, da te nisem slišal, da te nisem videl, v sobo umiti se, ko se umiriš, lahko prideš v njegov naprej. Torej, v tem procesu ustavljanja te agresije, ki jo otrok kaže, se zgodi transformacija in ta agresija se iz zunanje lahko spremeni v notranjo agresijo. Torej, na neki točki otrok ne bo več razbijal vrata, bo umirjen, ne bo nič naredil takšnega, se bo umaknil, bo šel sam s sobo, vendar se bo v notranjosti tega otroka začel proces agresije zoper sebe. Ta se manifestira najbolj pogosto v 3 sorodnih oblikah vedenja, ki izhajajo iz iste podlage, in sicer v obsesiji, anksioznosti ali tesnobi in v depresiji. To so 3 manifestacije, ki so zelo, zelo značilne za obnašanje in vedenje študentov, ki imajo težave s pozornosti, ki je ne znajo pravilno reševati. Če vam zastavim vprašanje, katera oseba je najbolj agresivna, najbolj nasilna oseba, pri kateri osebi je največja količina prisotnega nasilja,
Mogoče boste presenečeni, če vam rečem, da je to ravno pri depresivnih osebah. Torej, depresivne osebe imajo najvišjo količino agresije, le da je ta agresija usmerjena na noter. Zato je za njih depresivne, bipolarne, motnje in tako naprej, značilno, da je procent samomora, nekje 25-30%, poskus samomora pa bistveno višji. Da bi nekdo lahko dignil na se, ne v živalskem, ne v našem svetu, pa ni samoumevno, se pravi, gre za visoko stopnjo agresije, da se to upaš narediti in da nekje to tudi poskušaš narediti. Obsesije so zelo prisotne pri študentih, zelo. Pogosto obsesije s kompulzijami. Jaz imam zdaj tu v obravnavi tri študentke, ki imajo obsesivne misli. To pomeni, že zjutraj začne vrteti misel, jaz ne bom danes uspešna in meni nekaj ne bo se išlo. In je ona nenehno v teh mislih, ki se vrtijo in jo ne spustijo. Te misli seveda dodatno krnijo njeno pozornost, ker se ne more osredotočiti na nič drugega kot na te misli. Nenehno jih preverja, nenehno jih testira in jo blazno izčrpava. Ena druga ima obsesijo umivanja. In ta obsesija, torej na začetku je samo rok umivala, študentka je medicine celo. Zdaj rok umiva 20-30 krat v času dneva, ko je še budna, ampak jih ne umiva samo tako, da bi roke umivala, pač pa umiva roke, umiva roko do rame, umiva nohte, torej pod nohti umiva, pravzaprav vse, kar se da, z ene strani, z druge strani, pod nohti, rokav zavija, ne smije se dotikati ničesar. Zadnjič je celo, glede na to, da potem seveda ne smije uporabljati tudi tuje stranišče, uporablja samo svoje, da pa ne bi uporabljala stranišče, zjutraj nič ne pije, tekočine, da ne bi morala na stranišče in seveda si je že nekajkrat zgodilo zadnjič pred enim mesecem, da pade v nezavest, zato ker seveda tako ne moreš živeti, ne moreš držati. Zelo resno. Misli, ki so obsesivne, postaje izvedno zahtevne. Nekateri mladostniki, nekateri študenti te misli potem dodatno spremenijo v kompulzivna vedenja. Neka študentka je imela navado, da dva dni pred izpitom ni nič jedla, ker je imela idejo, če nič ne jem, bom dobila desetko. In ona je seveda dobivala desetke redno in seveda redno dva dni pred izpitom ni nič jedla. To je povezovala ena z drugim, torej nisem jedna, zato sem dobila desetko, ne pa s tem naučila sem se, pa sem dobila desetko. Ena druga študentka pa ima, zdaj, kar hodi k meni, ima navado, da neko zadevo, preden gre na izpit, premakne neko zadevo na določeno mesto in to jo premakne trikrat, z enega prostora na drugi, z enega mesta na drugi, da bi dosegla to, da bo na izpitu uspešna. In teh kombinacij z obsesivnimi vedenji je ogromno. Stopnjujejo se takrat, kadar je pritisk večji, to je lahko pritisk povezan z snovjo, ki jo ima, to je izpit, ali neka naloga, ki je tam povezana s tem, ali pa neke stiske iz osebnega življenja, bodi si da gre za neko ljubezensko zgodbo, bodi si gre razmere doma, ali pa na splošno neke druge zgodbe povezane s tem. Torej, to je obsesivno vedenje, ki je zelo zahtevno. In tretja oblika vedenja je anksioznost oziroma tesnoba, ki se kaže v tem, da otrok oziroma mladostnik oziroma študent doživlja svoje telo, ki je ogroženo. Telo, ki je ogroženo in seveda se temu primerno začne obnašati. Bodi si, da zmrzne, bodi si, da gre v fight. Ena ali druga varianta, ne ena, ne druga, ni uspešna. Nekega otroka, nekega mladostnika s primorske smrti ni končal
maturo, matematiko je, matematiko ne bi delal. Potem je dve leti delal matematiko, mami rekel, da bo izpit delal v Postojni na šoli. In vedno znova, ko je prišla z izpita, to je bila punca, vedno znova, ko je prišla z izpita, je rekla mami, da ima dober občutek. Vendar po dveh letih je mama ugotovila, da ona sploh ni šla na izpite. Sploh ni. Torej šla je do Postojne na izpit, pa ne. Potem smo se pogovorili, potem je prišla k meni, obravnavali smo to zadevo kasneje uredili. Neka druga študentka je imela je diplomsko nalogo napisano. Imela je potrjeno diplomsko nalogo in vse, kar je morala narediti, je to diplomsko nalogo zagovarjati, iti na zagovor, torej iti in se dogovoriti za termin, da zagovarja. Eno leto pa po, ona bi vedno, tu v Ljubljani je to, ona bi vedno prišla do nekega kioska, proti fakulteti in se obrnila nazaj. Torej, tesnoba, anksioznost je povezana vas, ki ste na področju biologije, povezana je predvsem z sistemom amigdale. Amigdala, možganska struktura, ki nikoli ne spi. To je ena redkih možganskih struktur, ki nikoli ne spi. In če ste kadarkoli, tudi kot odrasli, seveda bili zaskrbljeni, če ste se kadarkoli zbudili sredi noči ali niste mogli zaspati, je to radi amigdale. Ona ima tako pomembno vlogo v življenju ljudi in tudi živali, da ima zgodovinsko pravico, da eno desetinko sekunde, preden prefrontalni korteks, razumski del nas, sploh ugotovi, zakaj gre, ona celotno telo dvigne v luft. Sproži alarm, na katerega se kompletni možgani odzove. Ta alarm pomeni strah, ta alarm pomeni anksioznost, ta alarm pomeni obsesijo in vse ostalo povezano s tem tudi agresijo kasnejega. Ta zgodba je izredno zahtevna in če študentje kot otroci ali mladostniki gredo skozi neke situacije, ki so zahtevne, recimo pri dekletih spolne zlorabe, nasilje v družini pri fantih tudi lahko, zloraba kakšnih mamil hujših, nasilje in tako naprej, konflikti v družini, bolezni v družini ali neke prometne hude nesreče in tako, se zna zgoditi, da ta amigdala ostane zelo, zelo aktivna, tudi takrat, ko ne bi bilo potrebno in se aktivira od dogodku, ki bo za vas, ki ga opazujete, popolnoma minornega pomena. Ona za njo bo to alarmantno stanje in vedno znova opozarja. Dvigne se torej aktivnost otroka, začne stiskati v grlu, začne srce razbijati, začne se potiti, začnejo misli vhajati takšne in drugačne, lahko so težave z želodcem, bodi se da je ali ne more jesti, težave so lahko z spolnostjo in tako naprej. Torej različni sistemi odvisno posamezni, da se bodo aktivirali v primeru, ko amigdala prepozna neko nevarnost. Koliko je mladostnik ali kasneje študent v otroštvu bil izpostavljen nekim dogodkom, ki niso bili najbolj ugodni in ki so bili trajali ali so bili po intenziteti močni in če tega ni predelal, ta zadeva bo prišla do izraza kadarkoli, ne samo v času študija, temveč tudi v času, ko bo imel svojo družino, ko bo imel svoje otroke, svojo partnerko in ga bodo vedno znova presenečali. Jaz imam zdaj v obravnavi jedno mamo, izobraženo, vse je prisotno, ki ima svojega otroka, 4 leta staro deklico, vendar je sama bila deležna spolne zlorabe in tega ni predelala. In zdaj v igri njenega otroka z nekim drugim otrokom ona prepozna spolno zlorabo, pa tudi naprej njene misli se ne more več ustaviti. Ona je nenehno v procesu iskanja zaščite za svojega otroka, pa ne le z lastne strani, da bi ona zaščitila, pač pa išče inštitucije, posameznike in širi krog ljudi, ki bi naj zaščitili njenega otroka pred zlorabo, ki je pravzaprav samo odsev nečesa, ker je sama dala skozi in ker amigdala potem prepozna kot nevarnost. Izredno zahtevna zadeva, izredno
energetsko potratna in seveda za te ljudi, ki to doživljajo, imajo nenehno občutek, da niso razumljeni in iščejo pomoč, ki je pa seveda ne morejo dobiti, ker ta zgodba ni realna. In tudi drugi jo prepoznajo kot nerealno, njim je pa seveda zelo, zelo blizu. Kako pride do tega, da otroku in kasneje tudi mladostniku rušimo samopodobo? Isto številko nula pod ulomkom. Kako se ta nula začne bližati nuli? Primer je popolnoma, zgodbe so zelo, zelo enostavne. Inštrumenti, ledilci, torej topilci ledu, topilci samopodobe so pod skupnim imenovalcem, jih je nekaj pet in sicer so naslednji. Pri vzgoji otroka, ki ima motnjo pozornosti, ki ima motnjo impulzivnosti, torej ADHD, uporabljajte pri vzgoji kazne, kritike, grožnje, primerjave, graje. To je pet zelo učinkovitih rušilcev njihove samopodobe. Odgovor otroka in kasneje mladostnika na to bo vedno agresija. Vedno bo agresija, s tem, da v nekaterih primerih ta, tako kot sem prej omenil, preide v notranjo agresijo, v nekaterih primerih se pa ta agresija nadaljuje in ti otroci izstopijo iz sistema izobraževanja in začnejo svoje življenje na ulici, ker so tam tako uspešni, ker se odzivajo na način, ki ga ulica spoštuje, to pa je z agresivnim, zelo pogosto nasilnim vedenjem, kot ga kasneje prepoznamo. Številni me potem vprašajo, a to pomeni, da tem otrokom ne smeš dati nobene kazni, ne smeš dati nobene graje. To nima dosti s tem opravka. Ti otroci potrebujejo strukturo in tudi kasneje mladostniki in tudi kasneje študenti. Potrebujejo strukturo, v kateri lahko funkcionirajo. Zdaj, kaj pomeni struktura? Vede, tisti, ki smo malo starejši, jaz se stodim v to skupino, nekako štejem v to skupino, vemo, da nekih 30 ali 40 let nazaj so le redke inštitucije, vključno z šolami, imele klančine, po kateri bi lahko študentje na vozičku prihajali samostojno, avtonomno v proces, v inštitucijo. Da ne govorimo po mestu občine ali pa policijske postaje ali pa kraj sodišče in tako naprej. Torej, to ni bilo navadno. Danes seveda to imamo. Ko govorimo o prehodih za pešce, svoj čas razen semaforja niste imeli nič. Danes imate signale, ki upozarjajo svete in da se je zelena prižgala. Imate oznake na pločniku, ki jih upozarjajo, da je tam konec pločnika, da začenja prehod za pešce. In tako naprej, in tako naprej. Torej, veliko nekih urejenih sistemov, ki mu omogočajo, da lažje samostojno funkcionira. Pri ADHD otrocih mi seveda teh sistemov nimamo. Oziroma, jih ne prepoznamo. Meni se pogosto zgodi že to, da učitelji, tudi profesori, kasneje, ko otrok dobi odločbo, in to dobi odločbo za 5 ur, recimo v osnovni šoli, 5 ur pomoči, učitelj reče, no, zdaj odločbo imaš, zdaj pa začni delati. Kot da bi ta odločba sama po sebi si dobil papir in zdaj lahko pa delaš. No. Ne. Torej, odločba pravzaprav pomeni potrebo, da zdaj zastavljamo strukturo, v kateri ta fant, ta mladostnik bo začel delati in kasneje tudi se naučil znotraj tega dela. Zadnjič na to bo, torej, zdaj, če govorimo o sami te njihovi težavi povezani z pozornostjo, veste, ko enkrat oni to ozavestijo, ko jih jaz tu dobim, prvo vprašanje, ki mi ga zastavi tam nekje v gimnaziji, ko že ima načrte za fakulteto, ko že želi, ko že ima interes, kam bi šel in tako naprej, ampak seveda se zaveda, da bo ful, da bo to zelo zahtevno, ker prvič, temu rečemo, nima delovni navad, je kampanjc in tako naprej. Prvo, kar me vprašajo, ko mu jaz razložim, kaj ta težava, s katero se srečuje, je, njegovo prvo vprašanje je, a se to da popraviti. To je prvo, kar ga zanima, a se to da popraviti.
Torej, vsak to v sebi prepozna. Zadnjič je bila neka študentka, ki četrtega letnika, ki je pripeljala sabo brata, ki je prvi letnik gimnazije in seveda je to gimnazijo nekako delal tako, da je ne bo naredil vsi s tem računali, ker je začel ne hoditi šolo, enke je bilo veliko in tako naprej. In sem jaz temu fantu razlagal, kaj se z njim dogaja. Zdaj, rezultat tega je bil, da se ta punca začela jokati. V prisotnosti njega se je ona začela jokati. Tako prav. Potem sem jo pogledal, sem rekel, kaj pa je. Je rekel, vse to, kar razlagate njemu, skozi vse to so šla v srednji šoli. To se je v celoti dogajalo meni, gleda tega takrat nisem vedla in sem to pripisovala, da sem lena, da sem nesposobna, da sem takšna, da sem drugačna, da mi je pa jasno, skozi kaj sem šla. Pri dekletih je nekoliko lažje kot pri fantih to, da so bolj ustrajne. In te težave, o katerih vam govorim, se znajo z ustrajnostjo, z dodatnim naporom premagati. In čez čas znajo na neki točki nekako tudi, da rečem, ali umakniti, ali se mladostnik nauči prepoznati to težavo in jo zna obladati. Torej, živi s to težavo. Nekateri mi bodo rekli, jaz se najlažje učim obladati. Torej, pripravljam izpit, kateri na ta izpit na fakulteti, po 11. uri zvečer, ko vsi legnejo in ko je tišina. Potem jo se lahko učim. Čez dan pa ni šanse. Včasih starši to razumijo, še posebej zdaj, ko je že fakulteta, ampak ko je pa srednja šola, tega ne razumejo, da je to neko obdobje. Torej, vsako teh mladostnikov ali kasnej študentov nekje pri sebi prepozna obdobje, v katerem se lažje uči, kaj mu bolj ustreza. Tudi prepozna način učenja, ki mu bolj ustreza. Tudi prepozna, kaj s čem bo šlo, kako bo šlo. Nekateri pa seveda, ki ne vedo, kaj se to dogaja, s tem odrastejo, odraščajo in so v težavah, ker to pripisuje nečem drugemu, pripisuje neke svoje slabe osebnosti, in seveda tudi starši, pa še okolje k temu se dodatno pripomore in se ti mladostniki, kasneje tudi študenti, ne znajdejo. Zdaj, ena točka, ki je za vas, delate s temi mladostniki, kasneje študenti, zelo pomembna, je, da po vseh statističnih ugotovitvah, ki dajo za vse, je, da se zna zgoditi, da številni med njimi procesa izobraževanja ne končajo. Pa lahko ostane samo en izpit, ali ostane lahko zagovor diplomske naloge, ali ostane neka minorna zadeva, ki jo on nikoli ne bo dokončal. Torej, on enostavno na neki točki odstopi. Zdaj, kadar govorimo o težavi s pozornostjo, tudi v kontekstu ADHD-ja seveda, sodobne raziskave na področju likovne umetnosti kažejo neko sliko, ki jo če dalje bolj seveda tudi potrjujejo. In sicer na splošno velja tako, narava človeku nikoli ne vzame vsega. Nekaj, kar ti vzame, nekje drugje to doda. Torej tam, kar ti je naredila primanjkljaj, nekje drugje ti naredi presežek. Težava je v tem, da že v času izobraževanja mi seveda pri otroku opazimo primanjkljaj, ne prepoznamo pa presežka. Ali tudi, če je presežek, ki ga prepoznamo, poskušamo ta presežek nekako preleviti v primanjkljaj. Kar pomeni, danes in ta teden ne greš na trening košarke, kljub temu, da je talentiran za košarko in jo ima rad, dokler ne popraviš angleščine ali matematike. In potem se to klavrno izide, matematiko angleščino ne popravi, košarko pa opusti. Pa zgubi še tisto sidro, pri katerem bi lahko vlekel naprej. Torej, pri pozornosti na področju umetnosti, sodobne raziskave kažejo v smer, v kateri so številni otroci s težavo pozornosti izredno nadarjeni za slikanje, izredno nadarjeni za fotografijo, izredno nadarjeni tudi za umetniško ustvarjanje, gibalno, plesno in tako naprej,
vendar veliko krat tega pri njih ne prepoznamo zaradi primanjkljaja na področju učenja in potem seveda s tem delom se ne ukvarjamo. Veliki slikarji v zgodovini, od Leonarda naprej, današnje raziskave s sodobnimi tehnologijami kažejo, da so številna njihova dela praktično nedokončana. Pa tudi, če rabi samo eno pikico, da je napisana ime, ki bi ga in ga ni, ali nekaj drugega. Torej, ena poteza ali dve poteze z njegovim čopičem niso dokončane. Sodobne raziskave ugotavljajo, da ti umetniki s to dušo, s tem to težavo pozornosti sicer ogromno delajo, ogromno naredijo in naredijo super, so mislim, vendar da si jih ne dokončajo. Namreč, kadar so mladostniki usmerjeni v risanje, usmerjeni v likovno umetnost, mi jih občudujemo zato, ker oni stvari vidijo in doživljajo, še ko jih riše, on jo riše trodimenzionalno. On jo vidi in doživlja trodimenzionalno. Zato so njihovi izdelki tako učinkoviti in tako okupirajo nas, ki se s tem ne ukvarjamo. To se pravi, zdaj, če pogledate študente, če pogledate njihovo delo, zaradi tega primanjkljaja, zaradi tih sekundarnih težav, ki se nalimajo, bodi se obliki obsesije, bodi se obliki depresije, bodi se anksioznosti, so oni v odnosu do svojih vrstnikov nekje postanejo čedalje bolj hendikepirani. Lahko se zapirajo v sebe, lahko težje stopajo v kontakt, lahko so v podrejenem položaju, ne glede na svoj kognitivni potencial, ne zavedajo se tega drugega dela, lahko postajajo žrtve nekih goljufij ali instrumentalizirajo jih nekateri drugi za njihove ozke namene in kasneje v partnerskih odnosih, ko začnejo vzpostavljati partnerske odnose, šele takrat se nekako tragedija tega primanjkljaja in tega hendikepa začne odkrivati in kazati na način, ki postane za njih izredno, izredno zahteven, bodi si v odnosu do partnerja, partnerke, bodi si v odnosu do otroka, ki jih imajo skupaj. Zdaj, mene veliko krat tudi kasneje, ko pridejo v povezavo s partnerjem, pri katerem prepoznajo to težavo, ki je pogosto povezana s pozabljanjem, ki je pogosto povezana z tem, da ne ve, kje je pustil ključe, ker ne ve, kje je sila, tako banalne stvari se znajo dogajati, ki potem seveda partnerji ali partnerki grejo na živce in potem me vprašajo, kaj lahko naredi, kako lahko se tega loti, ker to je pravi nevzdržno. Zdaj, kaj in kako s tem lahko naredimo? Dajmo neki primer, ki vam je sigurno ostal v spominu, mislim, da je 2 leti nazaj in se je zgodil v Kninu, tej vojarni, ko je vojak ta dan bil prost, vojak, torej častnik je bil ta dan prost in je rekel pač ženi, da bo on 4-letnega sina odpeljal v vrtec, njo pa v službo. By the way, da se pravi. Sicer je to žena peljala otroka v vrtec in tudi sebe v službo. In jasno, tako so tudi to opravili, najprej je odpeljal ženo v službo in potem je šel peljati otroka v vrtec, je pa šel mimo svoje vojarne, ki drugače dela. No, in tam se je spomnil, ko je že mimo vojarne, se je spomnil, da bi nekaj izpredala lahko z nekaj brez veze. Nič kaj pomembnega, ampak nekaj mu je na pamet padlo, da bi on to lahko. Pogledajo otroka, ki je bil na zadnjem sedežu in otrok je spal. In je rekel, bom na hitro. Je bilo poletje. In je šel v svojo pisarno, je zel to krenje z predala in potem je nekdo vstopil, ga je videl, a si za kavo, ja, pospili kavo, prišel je nekdo tretji, začeli so neke zgodbe, pripovedi, tako naprej, in se je začelo dogajati. Ta gospod je pozabil, da ima otroka v avtu. Ob treh je žena klicala vrtec, ker ni otroka bilo doma, je klicala, če je še otrok v vrtcu in so rekli, da ga sploh ta dan ni bilo v vrtcu.
Potem je moža poklicala, ki je otrok, on je ko raketa zletel ven, ampak je to bilo poleti. V avtu je bila vročina več kot 50, ker je bilo vse zaprto in je otrok iz vsega tega umrl. Je bilo prepozno, mi smo ga rešili. Zdaj, kaj reči? Ali je ta oče nemaren, ali je to zanalaž naredil, ali je kaj drugega. Torej, to je zgodba o pozornosti. Ta odkriljiva pozornost, ki jo ne moremo istočasno ali jo je zelo težko ohranjati, če to ni navada. Mama otroka v avtu ne bi pustila, mama otroka v avtu ne bi pozabila, zato ker je to nekaj, kar je rednega, kar je ustaljeno, pri očetu je to bilo nekaj, kar ni rednega. Za otroke, mladostnike in študente z ADHD motnjo ključnega pomena pri premagovanju teh težav, poleg ostalega, je rutina. Rutina. Torej, več ko je rutine, stvari, ki so vedno rečene na enak ali podoben način, za njih je to bistveno, bistveno lažje, kot recimo, kada se stvari spreminjajo. Neki primer, ki vam ga lahko dam iz neke naše zgodovine, saj moje, verjamem, da tudi vas, v preteklosti, ko smo se odpravljali z avtom v tujino, smo si želeli obiskati neko mesto ali neko nalogo upraviti v nekem mestu v tujini, ki ga prej nismo poznali. Nepogrešljiv pripomoček je bil zemljevid, ki si ga dan ali dva pred odhodom stavil na mizo, pogledal cesto, po kateri se boš vozil, pogledal, kje boš ceste moral ven, poiskal ulico in ko si nekje poskušal v glavi ustvariti sliko, kako pridete do tiste točke, na katero si želel prideti. Ni bilo mobitela, seveda. Telefon pa v avtu nisi imel, da bi lahko vzpostavil s tem. Torej, bil si nekdo, ki se je stavil na zemljevid. Zdaj, zamislite si za sekundo, da se vozite tako z zemljevidom narisanim, da zraven sebe imate svojo partnerko ali partnerja, ki mu zaupate, da ta zemljevid drži v roki in vas sproti obvešča, kdaj moraš levo, kdaj moraš desno. In v nekem momentu sredi avtoceste, ko je gneča in ste že malo zamudili, se vam zdi, da boste zamudili ali pa celo boste, ko bi celo se malo pospešiti, ta vaš partner ali partnerka odpre okno avtomobila in zemljevid odleti, ne zna nokam. Si razmišljate, kakšen občutek bi bil. Novino pravi, ki imaš, avtocesta je, nimaš koga vprašati, moraš pa prideti na neko točko, ki je definirana. Eto, ta neki občutek poskušajte postvariti pri sebi. Tako približno se počutijo številni studenti z tole motnjo, kadar se jim okoliščine spremenijo. Torej, če tamo nekje piše, da bo izpit 6. decembra ob 10. uri in potem preberejo, da ni 6., ampak je preložen na 7., oni so zgubljeni. Tega rezervnega načrta nimajo. Torej, ta populacija ljudi vse mora delati ročno. Ni avtomatizma. Vse je ročno. Pa ne samo izpit. Tudi to, ali bo danas kuhal to, ali bo kuhal to, se mora že prej dogovoriti sam s sabo, kaj bo kuhal, ker na spodnem primeru ne bo kuhal nič, ker se mu bo se zamešalo. To je strašno. To je strašna potrata energije, ki jo imajo za nekaj, ker je za druge ljudi samoumevno. Neko mamo sem imel, ki je delala v nekem podjetju, za to motnjo seveda je bila. Ona mi je povedala, vsakič, ko gre v službo, dela v pisarni za še dvema kolegicama, vsakič, ko gre v službo, na list papirja napiše, klobuk odloži tu, džezva za kavo je tu, kava je tu. In ko pride, ona si zame ta listek na skrivaj, suvereno klobuk odloži tam, kjer ga odloži, kjer je napisano, da ga odloži, džezvo gre poiska tam, praša njih, a ste za kavo in suvereno skuha kavo. Kaj bi rekli? To počne vsak dan, to ni enkrat, to je vsak dan, ker ona je zgubljena, če tega nima, ona je zgubljena. Jaz sam svoj čas, ko se me nekoliko manjši, se srečeval s podobnimi težavami z tega področja, ki so bile ubijalsko zahtevne. In najtežje za me je bilo v teh študentskih časih in kasneje, ko sem bil že nekoliko starejši, ko nekomu obljubim nekaj, da mu bom prinesel jutri.
grem v službo, nekomu rečem, jutri ti prinesem nekaj in seveda pridem domov, vez se nimam. Dokler ga naslednji dan v službi ne zagledam. In potem opravičila, zagotovila, jutri bom in tako. Tudi lahko napiše na list papirja dan v žep. Ko pridem domov, seveda list papirja ostane v žepu, veze nimam, kaj obljubil, ali da moram kaj. In to je trajalo predvsej čas. No, recimo, v mojem primeru sem jaz takrat zase našel rešitev. In sicer ta rešitev je bila, da na kravati, ki sem jo nosil, spodaj, na tem spodnjem delu, ta video, če sem komu kaj obljubil, če sem jo nekaj obvezno do nikoga, napravim voz. Če je bilo dve obljube ali dve osebe, dva vozla. Toliko pa jih je bilo, vsakih je bil voz. In ko sem prihajal domov, jasno, veze nisem, da sem kaj obljubil, ampak kravato želiš da dol, ko sem jo želel da dol, seveda ni šla, kaj je bil voz. Zdaj, ko sem videl voz, sem rekel, ok, nekaj si obljubil. Sedi in razmišljaj. Koga si srečal? Kom si se pogovarjal? In tudi, ko sem odozlal, torej, komu sem nekaj obljubil, če te knjige ali te zadeve, ki ne bi jo prinesel naslednji dan, nisem takoj stavil v torbo, ampak bi predtem odvozlal to kravato, takoj, nekaj me zmoti, zadeva gre mimo, spet ni nič. Torej, predin odvozlaš kravato, predin sem odvozlal kravato, knjiga gre v torbo in šele potem en vozel gre. Zdaj, če je bil drugi, idemo s tebi, razmišljaj, kaj je drugi, če mu ne meni. In to lahko traja, to lahko traja. Potem sem pogruntal, da je veliko boljše, da je veliko boljše, če komu kaj obljubim ali želim obljubiti, da to naredim na določenem mestu. Torej ne kjerkoli v službi, ampak na določenem mestu. In potem sem v spominu, poleg tega vozla, imel zožen prostor, kje se je to lahko zgodilo. Torej ni bilo kjerkoli, ampak je to bilo v moji pisarni. In če sem mu želel nekaj obljubiti, sem rekel, pojdi z mano v pisarno. Na ta način sem eliminiral število oseb, ki so bili v pisarni, eliminiral sem število prostora, ki je bil kot možen in seveda je nekoliko lažje steklo. Te neke rutinirane stvari, ki se začnejo dogajati, so zelo učinkovite, ker zmanjšujejo čas in energijo potrebno, da nekaj prikličeš v spomin, česar nimaš niti pod razno. Neka mama je imela otroka v 9. razredu, v osnovni šoli na Brezovici in se je seveda z Brezovice vozila tle v Ljubljano, v menic otrokom. In nekega dne pride, čisto bupana s tem otrokom, se vsedita tle na kauč in mi reče, Rado, pa je to možno? Kaj pa bi bilo lahko možno? Pa pogledajte, zdaj greva, on je imel kosilo pol ure nazaj, šoli sem ga pobrala. Jaz ga v avtu vprašam, kaj si imel za kosilo? In on reče, ne. A je to možno? Seveda je možno. Ampak jaz nisem rekel nič, otrok je samo mene pogledal, ni rekel nič. In smo nazvali, z mamo se pogovarjamo naprej. Čez 20 minut otrok dvigne glavo in reče, Musak. On je bil v svojem procesu iskanja odgovora na mamino vprašanje. In je 20 minut porabil, da bi prišel do odgovora, da je to bila Musak. In potem mama reče, pa saj ti imaš rad Musako. Jer pa seveda imam rad. Nič ne spremeni dejstvo. Tega se mi spomeni. Ta njihova memorija, njihovo spominjanje nečesa, kolikor ni rutinirano, kolikor ni povezano z nekimi signali, zna biti zelo zahtevno. Že v otroštvu, praktično, ko začne prvi, drugi razred, vi boste videli, da te otroci, številni, ki so inteligentni, ki nekaj prepoznajo, čeprav ne vedo, zakaj to počnejo, ob tem, ko nekaj tam piše, ko pišejo zvezek, on začne čečkati. On začne risati nekaj. In potem je mi doma, ko pridejo, ko vidimo to zvezko, rečemo, prepiši še enkrat, vidiš, da si čečkataš, na zvezek ne more biti nekaj. Te čačkarije v zvezku pogosto so signal, s katerim otrok sebi naznači nekaj, kar mu je pomembno. Namreč, verbalni del besede so tukaj broka, vernik, hipokampus, ta del. Vendar je ta pri njihov problem ne deluje tako, kot bi moral.
Zato oni zelo zgodaj začnejo uporabljati tale zapilni del tukaj, ki pa je slikovni. In sliko veliko lažje zapomnijo, veliko lažje jim pride v spomin. In potem, ko on čačka nekaj zraven nekih besed, zraven nekih stavkov, on se spomni slike, ki je čačkal in mu slika prikliče v spomin sredino oziroma to, o čem je učitelj tako kasneje govoril. Ni nujno, da se on tega zaveda, ampak tako funkcionira. Mi mu potem pa to nekako vzamemo. Ne, tega ne smeš. In ko sem ob neki priložnosti imel nekega študenta, prvi letnik je bil celo upisal, pa je mama z njim prišla, da je nekaj države na tem področju, in sem razlagal, kako bi lahko delali, potem je mi rekel, a vidiš, da sem jaz to v gimnaziji delal, pa sem mi rekel, da ne smem, za vsako tašno zadevo, ki je bila namenjena temu, ukrepitvi njegovega spomina, je rekel, to sem jaz delal, evo, ravno to sem delal, a se spomniš, ko sem to delal? In potem se je mama rekel, ampak jaz nisem vedela, da je to, ker je to bilo tako moteče, ker je to bilo tako drugačno, kot bi moralo biti, kot je pri drugih otrocih. Tako da, kadar imate otroke za to motnjo, prva stvar, ki jo morate imeti vedno v mislih, je, njihova samopodoba je predvsej nizko. Zelo pogosto. Nizko samopodobo številni med njimi bodo kompenzirali z visoko samozavestjo, kar pomeni, da bodo zelo perfekcionisti, bodo želeli biti zelo natančni, bodo želeli biti zelo učinkoviti in seveda, kadar se jim to ne izide, ta rezultat jih bo zelo pahnil v neka stanja povezana z depresijo, obsesijo, anksioznostjo ali, ukoliko so ohranili še kanček agresije nazven, lahko tudi postanejo agresivni. Namreč, kadar se impulzija v celoti ne umakne v ta notranji nemir, ali tudi ko se še vedno lahko kaže v verbalnem delu. Lahko postane verbalno aktivan in to zelo, zelo aktivan. Recimo, zadnjič mi je neka študentica, ki je bila v četrtem letniku, juni mesec četrtega letnika, praktično je vse ocene imela trite. In pri kemiji, v juniju mesecu pri kemiji, ker je imela samo da posluša in je takole roko dala in poslušala profesorico in v nekem momentu se je porodila misel v glavi, dijakinji, in tako z roko je rekla, ampak profesorica, vi ste zelo dolgočasni. In že ko je to izgovorila, je vedela, da je naredila napako. Je vedela, da tega nikako ne bi smela bila reči in da je to popolnoma nepotrebno, vendar je bilo izgovorjeno. In rezultat tega je bil, da je rekla učiteljica, no, potem pa bom zdaj malo bolj dinamična, jo je dvignila, jo je nekaj vprašala, je dala enko in je bila zgodba seveda na tem, ali bo zdaj imela popravce, ali ne, da to se je izšlo, ker je bila dobra učenka. Ampak ta se je potem opravičevala, nekaj, saj nisem hodila reči. To mi je nekako samo šlo iz ust in tako naprej. Vidite, vi tega ne boste verjeli. Ampak pri teh otrocih, ko se ta impulzija v nekem sistemu še nadaljuje kasneje, ostane zato, ker ni inhibicije. Inhibitorni sistem, ki je tu noter, v prefrontalnem korteksu, ni dozorel, ne prime. In ker ne prime, to, kar mu pade na pamet, to gre ven. Ni pomembno, kakšna bo posledica. Ni pomembno, a je to smiselno. Ni pomembno, a je radi tega že bil kaznovan. Ko pride na pamet neka misel tega tipa, ki je dovolj močna, ona se odkine, gre ven v verbalnem obliku, vi pa seveda to lahko razumete kot nesramno vedenje, kot nespoštovanje avtoritete, kot nespoštovanje česarkoli. Neki bolj radikalen primer imam, tudi četrti letnik, srednje šole, ko je neki študent, dijak četrtega letnika, nekemu profesorju nekaj je bilo narobe, ni povedal vsega, kar bi moral, nekaj tašnega je bilo, nekaj ni natančno povedal. In ga je ta, to je pa zgodba, tako. Zgodba je bila tašna, da je fant je bil najboljši v angleščini. Najboljši letnik je bil v angleščini, torej angleščino tekoče obvladal, vendar za zaključek, tudi nekaj konec maja, začetek junija, je moral neko knjigo prebrati v angleščini.
In njega je vprašala ta profesorica, če je prebral knjigo, in se je seveda rekel, da je prebral. Pa ni. Je pa pogledal film. Knjige se mu ni dalo brati, ker ti ne berejo dosti s to motnjo, ampak je pa pogledal knjigo, je prečital knjigo. In je ona njega dvignila, da pove zdaj, kaj se dogaja. In on je to po tem filmu nekaj poskušal spraviti skozi, na kar je seveda ona hitro ugotovila, da to nima dosti s knjigo, in mu dala enko. Mu je zapisala enko. In on je nekaj protestiral, potem je ona rekla, sedi, daj mir, on je seveda protestiral, na kar mu je ona rekla, da mu bo dala še eno enko, iz nekega razloga, ker zdaj ga je tudi vprašala, pa nekaj takšnega je bilo. Glavno, on je dobil dve enke v eni uri in ko je dobil drugo enko, je on ju poslal v Tri krasne. Na kar mu je ona še dala opomin za vedenje. In potem seveda mama pride k meni, on je dobil te prepovedi, ki še sledijo, mobitel se ostalo, nesramno obnašanje, dobil je popravce v angleščini in mama pride k meni, kaj ne naredi. Te stvari je težko razumeti. Težko razumeti, da bi mladostnik ali kasneje tudi študent toliko riskiral samo zato, ker je nesramen. Tega ni. In ko se boste spraševali, ali gre za ADHD motnjo, ali gre za razvajenost, ali gre za vedenje, ki je neprimerno in tako naprej, veliko krat je smiselno zastaviti vprašanje, kakšna je cena, ki je mladostnik pripravljen plačati zaradi nekega vedenja, ki ga je opravil. In kadar je ta cena nesorazmerna nekemu dejanju, takrat je gotovo vedno v ozadju težava s pozornostjo, težava z inhibicijo, težava torej z ADHD-jem. Številni teh mladostnikov, ko jim pogledate v ozadje, izhajajo iz urejenih družin, jaz jih najbolj pogosto imam iz družin profesorjev, učiteljev, odvetnikov, včasih zdravnikov. Torej, ta motnja nekako ne zastavlja vprašanje, pri kom se bo pojavila. Lahko se pojavi kjerkoli. In tisti, ki ga doleti, zna biti, da ustraja, zna biti, da ustraja v odraslost, če se in okoliko se pa s tem otrokom začne. In še posebej z njegovimi starši, pa tudi učitelji, dela pravočasno, koliko se začne opazovati, kaj se dogaja in mu pomaga postavljati strukturo in v tej strukturi se znajti in tudi kasneje v šoli, tudi kasneje na srednji šoli, takrat je velika možnost, da ta otrok, kljub temu, da ta motnja ustraja, se nauči z njo živeti in jo nauči sebi podrediti. Nekako podobno, zelo podobno je primerjava z sladkorno boleznijo. Veste, če mož pride zvečer domov in po noči spije 2 litre vode, bo žena rekla, sigurno si ga je nekaj žuliral. To je neka prva ideja, ki ti pade na pamet. Torej se ga je napil, zdaj pa je žejan. To vemo, da se tako nekako dogaja z alkoholom. Ampak če to počne potem vsak dan, kljub temu, da ni pil, kljub temu, da ni kamor šel, potem se začnemo spraševati, kaj je kaj narobe. Seveda on gre na, začnemo sumiti, da bi lahko bil sladkor in ga pošljemo na te raziskave in se ugotovi, da ima sladkor. Zdaj zdravnik lahko reče v prvi fazi, zdravnik lahko reče, dajte malo prehrano, zaenkrat dajte prehrano, pa bomo videli, če se bo kaj spremenilo s tem. Dajte uravnati prehrano in mu tam predpiše, kaj sme, kaj ne sme. Zdaj, če je ta oseba disciplinirana in če se tega drži, se zna zgoditi seveda, da se sladkor vrne v mejo normalno, ali tam in da ni potrebno nobenih dodatnih posegov. Včasih pa kljub temu, da gremo na to, se zna zgoditi, da je potrebno ali inzulin v obliki tega injekcije ali tableta, ampak v vsakem primeru inzulin, ki ga moraš potem jemati, tako kot te naučijo pred kosilom, pred večerjem in tako naprej. Zdaj, v začetku seveda ti ljudje pozabljajo to, pa jih nekdo mora opozoriti, ali pa tega ne naredi, pa pade skoraj v komo, pa tako naprej, in rabi čas, dokler to osvoji. Enkrat to osvoji, to postane ritual in ni več težave. To torbice nosi s sabo, preden gre na kosilo, si da injekcijo, ko spravi, gre jest, nauči se, koliko tega mora da prepozna in naprej in s njim živi. Enako nam je z našimi otroki, ki imajo težave ADHD. Ko on prepozna, da ima to, ko prepozna, da on ni slab in da ni butast v
v smislu intelekta in tako naprej, pač pa da ima neko težavo in jo jaz pojasnim z dopaminom, z serotoninom in vsemi temi zadevami, ki so povezani s tem, takrat se on s tem nauči živeti in išče načine, ki mu bodo olajšali življenje. Ne dela utvar, jaz tega ne morem. In ko študent prepozna to in reče, ok, to je moja težava, vse, kar rabim je, da se drugače preštimam. Glede časa, glede prostora, glede dejanja, glede dojemanja nekih zadev, on se nauči s tem živeti in on se komotno lahko živi doma, v šoli in tudi v družbi. Ključno torej je prepoznati, strukturo pomagati postaviti in znotraj strukture ustvarjati, da se ta struktura ureje in izvaja. Zdaj, jaz ne vem, če imam kakšno vprašanje z vaše strani, imam še koliko, nekih 6-7 minut imamo. Zdaj, če ni vprašanje, bomo še kaj povedali, če je vprašanje, se da vam lahko tudi na ta vaša osebna vprašanja, bodi si glede vaših otrok, bodi si vaših študentov, bodi si kogarkoli, lahko tudi odgovorim.